Ekonomska gimnazija je res kul. Saj mi je dala ogromno znanja, sposobnosti, predvsem pa izkušen za naprej. Vsi vemo, da se osmošolci pa devetošolci zdaj odločili, kam boste se upisali. Mislim, da je ekonomska gimnazija ena boljših šol, kjer se lahko pišete, že zaradi samega ambijenta, zaradi profesorjev, zaradi tega, ker vam šola zdravlja. Se bom tole povedal, se smo mi tudi otroci. Sam najprej štajalca, pol pa kravca. Lejte, če se pišete na ekonomsko gimnazijo, ekonomija imate možnosti tole v širino, lahko greste pisarno, lahko ste privatnik, lahko greste na menedžer, bilo kaj, pa si najdete neko pot. Tako da, ekonomska gimnazija, edina izbira. No, zdaj, ki je 9. razrede, ki se opisujete na srednjo šolo, jaz se zelo priporočam ekonomsko gimnazijo. Pravi, da je recabe lokacije, zelo dobre pogoje za učenje vam ponuja, pa še naprej se to postavlja, kamer kol boste hoteli, kjer to ti. Imate zelo dobre prijatelje klene, ki smo zelo povezani, 4. leti, ki smo zelo prijatelji. Tako da vse, jaz se recimo zelo priporočam. Če bi se še enkrat opisala na ekonomsko gimnazijo, to sigurno ne bi bila dilema. Zaradi tega, ker imamo zelo dobre profesorje, veliko se da z njimi zmeniti, veliko bolj razumevajoče so, kot pa na kakšnih drugih gimnazijah. Program je tak, da se ga da speljati, če se učiš, pač lahko dosežeš vse. Imamo tudi lepo šolo, pa malce je to dobro. Jaz sem se odločil, da bi na to šolo sem se upisal v bistvu zaradi tega, zaradi profesorja Vrankarja z informatiko, ker je fuca. Jaz sem se upisal zato, ker me zanima ekonomija, pa je zelo dobra podlaga tle za študij, pa še je dobra družba, sošolci, profesori, da to je to. Ja, Mata, prvo fanta, pa tudi Marca je dosti v redu. Pozdravljeni, jaz sem Jožo Podovernikov, hodim na svojo šolo 4 leta, profesor je, moram reči, sicer parkiriš ni velik, ne? Profesori so se to v redu, kakšen je malo tako, tako, špricati se včasih da, ampak moraš biti prebrisan, ne, to je tudi važno. Drugače pa fleta, no, mislim, imamo res v redu tukaj, sošolci so v redu, vsi se razumemo med svoj, tako da jaz pravim, na našo šolo pridite pa vse prijetno. Gimnazija Isic Kranj je najboljša med najboljšimi. Naša gimnazija je prava izbira.